seveda ob taki tovarišiji, kakor jo imamo tukaj, ne bi bilo prav, če ne bi segli daleč nazaj v čisto otroško dobo človeštva in bi se ustavili pri rajski legendi. Po genealogiji iz Biblije se je reč, ki jo bom zdaj prebral, dogajala leta 3761 pred našim štetjem, takrat, ko je Bog ustvaril Adama in Evo. Takrat, ko Eva z Adamom še v raju je živela, želela si je z Adamom, hudo želela. A Adam Evi je dejal, kako le si res zrela, saj Bog ni ustvaril ti naprav za to zadevna dela. In Eva tja v močvirje gre in štorkljam toži britko, da Bog ni ustvaril luknjice, kjer je ustvaril ritko. Pa reče štorkla, ja, vem, brez luknje ni veselo. A to dan danes ni problem, le malo bo bolelo. In kljune, od tedaj imajo Eve svoj tolmun, edini pravi moški raj. A štorkle rdečkast klun. In Eva k Adamu takoj tja v raj je odhitela, da z Adamom že kar nocoj bi tisto reč počela. A Adam reče, luknja je, to vidi vsak teliček, vendar je brez estetike. Ja, manjka ti gozdiček. Povesi Evica glavo in steče tja v goščavo, tam sreča staro opico, zvedavo in norčavo. Kaj, Eva, si tak žalostna, ne seksaš, bi banano? Želim si, draga sestrica, gozdič nad tole rano. In stare afne od takrat imajo golo zadnjo plat, a vsake Eve griček zarasel je gozdiček. Zdaj Eva k Adamu tja v raj se vroča pri smotuha, a Adam hladno, no veš kaj, boli me, stvar je suha. In Eva kam? Na vodni breg, da tamkaj se razjoka. In kdo jo reši iz zadreg? Riba iz potoka. Če stvar je suha, ni problem, blub, blub. Jo ribica to laži. Podrgni obme se, potem blub, blub. Zapelješ ga na plaži. In od tedaj, in od takrat, ne ve se, kaj po čem diši. Po ribi Evičin zaklad ali riba po Evici. Prav on dan šel je slep možak mimo ribarnice majavo. Obstane, v nos potegne zrak in reče, pičke, zdravo! Za konec pa bi rad dejal, nihče pogrešal ni gospode, ko Eva žela je, Adam oral v epohi edenske svobode.
Same babe so spet na vrsti.